Lepo pozdravljeni. Začenjamo z okužbami. V četrtek so 5050 PCR testih potrdili 1323 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je tako znašal 26,2%. Po oceni NIJZ je v Sloveniji trenutno 23.929 aktivnih okužb. 7-dnevno povprečje znaša 1507, 14-dnevno povprečje na 100 tisoč prebivalcev pa 1135. Delež pozitivnih testov se je v primerjavi z dnevom prej znižal za 2,2% točki. Število aktivnih okužb je bilo v četrtek za 1050 niže kot dan prej, 7-dnevno povprečje pa je bilo niže za 59. Število potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev v zadnjih 14 dneh se je glede na dan prej znižalo za 50. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je cepljenih 1.237.522 ljudi. Z vsemi odmerki pa 1.166.877. Ameriška uprava za hrano in zdravila je v četrtek odobrila izredno uporabo poživitvenega odmerka cepiva proti COVID-19 podjetij Pfizer-BioNTech pri najstnikih starih 16 in 17 let. Za starejše je poživitveni odmerek že odobren. Nekaj ur kasneje je enak korak naredil tudi Center za nadzor nad nalezljivimi boleznimi. Odločitev je bila sprejeta potem, ko je Pfizer poročal, da poživitveni odmerek skupaj s prejšnjimi nudi zaščito tudi pred različnimi koronavirusa Omikron. FDA je sklenila, da koristi poživitvenega odmerka v času, ko okužbe s koronavirusom spet rastejo, odtehtajo morebitna tveganja za izjemno redke stranske učinke. S cepivom, ki ga je Pfizer razvil skupaj s podjetjem BioNTech, v ZDA že cepijo tudi otroke starejše od 5 let. Doslej so jih cepili okrog 5 milijonov. Na območju notranjskih in dela dolenjskih občin ni nobenega dializnega centra, zato se bolniki na dializo vozijo v Ljubljano ali Sežano. Pri zdravljenju v oddaljenih dializnih centrih težava ni samo v tem, da so bolniki ob napornem zdravljenju izpostavljeni tudi dolgotrajnim in utrudljivim prevozom. Temveč so prevozi tudi velik strošek za obvezno in prostovoljno zdravstveno zavarovanje. Z bližino dializnega centra se ti stroški zmanjšajo. Danes je bil za Kočevje pomemben dan, saj sta župan občine Kočevje Vladimir Prebilič in vede generalnega direktorja UKC Ljubljana Jože Golobič podpisala predpogodbo za vzpostavitev dializnega centra. Ta pridobitev seveda daleč največ pomeni 28 pacijentom, ki dnevno oziroma vsaki drugi dan odhaja v Ljubljano. Za njih to pomeni obremenitev na tedenski ravni 10 ur na cesti ali več, kar pomeni, da se kvaliteta življenja ljudem, ki so že tako v slabem psihofizičnem stanju za bolezni, ki to imajo, samo poslabšuje. Zelo smo veseli, da nam je uspelo z Univerzitetnim kliničnim centrom doseči dogovor, da bodo dializo premaknili bližje pacijentom, torej gredo nasproti ljudem, ki to storitev potrebujejo. Mi bomo zagotovili materialne vire za to, da lahko to storijo, medtem ko bo UKC zagotovil seveda naprave oziroma stroje, ki to lahko izvajajo in pa ljudi, ki bodo lahko to izvajali. Sam menim, da je to eden lepih primerov regionalizacije Republike Slovenije oziroma vračanje storitev tam, kjer so najbolj potrebne in na nek način ustavljanje odhajanje ljudi v centre naše države. Tako da smo zelo veseli in ponosni, pa dosem pa zato, da bo to javna mreža, namreč bilo je kar nekaj povpraševano tem, da bi to zasebnik ponudil v naši lokaciji. Mi smo se pa bolj odločili in hvala Bogu dosegli dogovor tudi z UKC-jem, kar se nam zdi prav. Podobnih dislociranih enot še nimamo. Seveda ta projekt je, da rečem, pilotni. Jaz sem prepričan, da bo uspel in seveda, ko se ponudi priložnost, bomo seveda zagotovo odprli še kakšnega. Vlada je danes obiskala Gorenjsko regijo. Člani vlade so se najprej sestali na delovnem posvetu v Gorenji vasi. Sledili bodo določeni programi predsednika vlade in ministrov, ki se bodo srečali s predstavniki podjetij, zavodov, občin in drugih deležnikov v regiji. Minister za obrambo Matej Tonin je obiskal Škofjo Loko, kjer se je srečal županom občine Tinetom Radinjo. Poglejmo, kaj sta sporočila. Seveda pa je današnji obisk namenjen celotnemu področju Gorenjske, ne zgolj Škofje Loke. Se mi zdi, da je to zagotovo, ne da se mi zdi, številke kažejo, da je to eno izmed bolj razvitih področij v Sloveniji.
kar je vsekakor pozitivna stvar. Danes smo na Škofji Loki s županom takoj podpisala poseben sporazum med Ministrstvom za obrambo in občino Škofja Loka, s katerim bo Ministrstvo za obrambo namenilo občini 200 tisoč evrov, zato da na nek način kompenziramo negativne vplive, ki jih ima občina strelišče in Crngrob. Na takšen način bomo občini pomagali pri izgradnji infrastrukture, cest in drugih stvari, ki se neposredno navezujejo na samo strelišče in na takšen način kompenzirali tudi negativne vplive, ki jih imamo. Kranjska vojašnica je seveda pomembna znotraj sistema slovenske vojske. Tukaj je tudi osrednja točka, kjer načrtujemo preboj na področju zelene obrambe, načrtujemo posebno polnilnico za vodikovo gorivo, ki je zagotovo gorivo prihodnosti, ki prispeva k tej zeleni transformaciji. Poleti smo začeli z novim konceptom usposabljanja in prostovoljnega služenja, kjer mladim za 3-mesečno služenje ponujemo 3200 evrov finančne nagrade in pa možnost, da opravijo izpit B kategorije. In Bohinjska Bela je ena izmed 4 lokacij, kjer mladi upravljajo to vrstno prostovoljno služenje. Odziv je zelo dober, zlasti iz Gorenjske imajo mladi zelo radi to lokacijo. Po teh skupinah, ki so že zaključila z prostovoljnim služenjem vojaškega roka, so odzivi izjemno pozitivni. Ministrom in odločevalcem v državi želimo predstaviti pobudo 7 županov tega območja, kjer verjamemo, da 4. razvojna os, ki naj bi se končala na Jeprci, se ne more končati na Jeprci. Potrebuje logično nadaljevanje zgolj nekaj kilometrov, ki nas še loči do avtocestnega priključka v Vodicah. Pot k družbi brez odpadkov je res pot. Ampak ta pomemben, morda tudi simbolni korak s podpisom pridružitve inicijativi Zero Waste nam načrta, pa pokaže nek zemljevid poti, ki jo moramo še prehoditi. Minister za okolje in prostor Andrej Vizjak se je seznanil s pobudo za vzpostavitev kavcijskega sistema za embalažo pijač, kot so na primer plastenke in pločevinke. Idejo podpira, uresničiti jo bo skušal že v postopku sprejemanja novega zakona o varstvu okolja. Kavcijski sistem pomeni, da potrošnik ob nakupu pijače za embalažo plača znesek oziroma kavcijo, ki se mu ob vrnitvi embalaže na zbirno mesto povrne. Tak sistem že poznajo v številnih evropskih državah in pomeni dodaten prispevek k učinkovitejšemu zbiranju odpadne embalaže za dosego okoljskih ciljev. V Eko krogu, ki je pobudo predstavil prejšnji teden, poudarjajo, da se kavcijski sistem kaže kot cenejši, učinkovitejši in preglednejši sistem zbiranja odpadne embalaže. Poleg tega odpira nova delovna mesta, prispeva k manj smetenja ter omogoča več ponovne uporabe embalaže, pijač in kvalitetnega recikliranja. Poglejmo še vreme. Danes bo še precej oblačnosti, jutri pa se bo razjasnilo, na Primorskem bo pihala zmerna burja. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo zmerno do pretežno oblačno, nekaj sonca bo na Primorskem in v višjih legah. Po nižinah v notranjosti se bo večji del dneva zadrževala megla ali nizka oblačnost. Najvišje dnevne temperature bodo od -2 do 2 na Primorskem do 8 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, več oblačnosti bo občasno na vzhodu in jugu Slovenije. Po nižinah v notranjosti bo zjutraj in dopoldne megla. Na vzhodu in severu države bo pihal severnik, na Primorskem zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo v alpskih dolinah okoli -8, drugod od -5 do 0, ob morju 3, najvišje dnevne od -1 do 3, na Primorskem do 9 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.